Ja, kaj na zanimivo tekmo je, si pričel kot tako zavod? Ne, zavod nisem tako tekmo pričakoval, vendar tako je pri hokeju, vsaka tekma je lahko zanimiva, tako da sem vesel, da sem tako tekmo dal skos. Uvod je bil slab. Po 5 minutah 2-0 za nasprotnika, potem pa garanje celo tekmo do konca do zmage. Ja, tako je slab, smo začeli 2-0, smo zgubljali. Ampak smo vedeli, da smo delali napake, da ni bila to naša igra. Tako da s časom smo v bistvu, predvsem v drugi tretjini smo začeli igrati, tako kot so se zmenili. In se mi zdi, da bi na koncu rezultat lahko bil še večji. Nasprotna ekipa se je izmatrala, mi smo na koncu poganjali, čeprav smo dobili na koncu zadnji gol, pa je bilo do zadnje sekund na varne. Sam mislim, da smo tekmo lepo pripeljali do konca, 3 točke so pomembne. Nasprotnik je kaj malo zgubil živce na koncu, veliko faulov, pa malo kaznovanih. Ja, seveda, to se vedno zgodi, če zgubljaš, da zgubiš živce, ampak je bilo mogoče to tudi taktična poteza, da so se malo spočili, ker so videli, da so bili v tretji tretjini, naprimer, zelo zmatrani. Njihove noge so bile, kako se reče, noge iz avtobusa, tako da so bili vidno zmatrani, mi smo pa še kar lahko drsali in na ta način so se tudi nekako so dobili eno sapo in pa nas seveda provociraš. Kako si se počutil za prvo tekmo? V redu za prvo tekmo, po tokmo času sem bil mogoče malo preveč nervozen, tako da v redu za prvo tekmo je super. Dobro, hvala, srečno. Hvala.